Luka, živijo, za tabo je odlična sezona, pravzaprav zdaj tudi obdobje, ko si igral za slovensko reprezentanco na evropskem prvenstvu. Mogoče, kako ti vidiš tisto, kar se je dogajalo v zadnjem letu, pa tudi samo evropsko prvenstvo? Ja, zadnje leto mi je ponudilo veliko priložnosti za dokazovanje, tako v kadetskem, kot mladinskem in članskem in reprezentančnem dresu. A je mogoče tega kar malo preveč, ne? Zdaj si naštel in kadetskem, in mladinskem, in članskem, in reprezentančnem. Kako je to za mladega igralca? Ja, vsak mladi igralec si želi dokazovanja, tako kot tudi jaz. Bil sem zelo vesel, ko mi je trener članskega moštva ponudil priložnost v članski ekipi. Potem je pa sledilo evropsko prvenstvo, kjer je vsakemu nogometašu ponos predstavljati svojo državo na evropskem prvenstvu. No, seveda, zdaj pa je čas spet nogometnega kluba Domžale. Treningi pa tudi evropske tekme prihajajo. Kako je zdaj s tabo? Je bilo dovolj počitnic? Ja, po evropskem prvenstvu sem dobil takoj en teden odmora, tako da sem se dovolj spočil in sedaj nadaljujemo v polnem teku. Ja, si športnik, seveda pa mlad fant. Kako je bilo pa v šoli? Ja, v šoli je potekal dovolj zadost dobro. Ocene so šle, kakor morejo, in to je najpomembnejše. In zdaj seveda veselo na delo. Kakšna bo nova sezona? Ja, z ekipo smo začeli dva tedna nazaj že priprave. Sam sem jih zelo pogrešal in sem komaj čakal, da se vrnemo na igrišča. Sedaj se pa začenja tekmovalni del, za katerega vsi trdo delamo. A misliš, da te bo na te evropske tekme tudi kakšna punca prišla gledat? Verjetno, ja. Bomo videli. Srečno. Hvala, adio.